Le ni nekih najboljših serij. Kort, recimo Kort je odlična blagovna znamka. Imel sem ni dolg nazaj samega Korta not z Eric Clapton komplet elektronko not. In sem za nalaž kitaro vzel v servis in sem jo razdrl in sem pogledal, a je to možno. Kitara ne vem, koliko je koštala. Zdaj ne napretiram, mogoče 600, 500, 600 evrov. Ne. Ta elektronka od Eric Claptona komplet, zdaj senzori sama košta 350 evrov, sigurno. In not Kort je na začetku se promeril tako, da je v bistvu dal hip shote gor, Wilkinson original, od Fenderja, Strom gor, tako da izpadla kitara vrhunsko. Ne. In sam finta teh kitar je odvisna, če imaš srečo, koliko sem rekel, če jo naštelam, ni tukaj neke garancije, da bo, ne vem, čez pol leta, čez leto, vse v nulo naštelen, koliko je, recimo. Tako da... Tudi samo korejsko imam na to. Ja, vse korejska je odlična izbira. Sam se pravim, da je, če dela, če stoji, če vrat, da ga v špirala ne vleče, da zvija, je lahko bilo kjera nov, ne vem, kitara čisto odlična. To je pač rizik, kako kupeš po cen kitaro. In jaz dostkrat priporočam, recimo, ogromno ljudi v Sloveniji imajo blazno drage Les Paule stare. To je škoda, to kradejo, recimo, ne, in so velik ljudi kup cenejšo kitaro, Les Paul, recimo, pa damo, ne vem, dva pikapa od Gibsona gor in jo ima za, v bistvu, po špilih vlačati ali pa, ne vem, vzun na minus igraš ali pa karkoli, tako da, v glavnem, moraš imeti tako in tako kitaro, tako da ni vne, ne, za studio je pa druga zgodba.